Pozdravljajo, sem Lana, rada plezam, pojem, plešem, igram kitaro in nastopam. Zanima me, kako je, če si po poklicu igralec, zato bom obiskala Viktorijo Bencik Emeršič. Kdaj je bila tvoja prva predstava? V tretjem razredu osnovne šole. Naslov predstave... Smetišče naše novo igrišče. Kako si zapomniš besedilo? Je treba prebrati dvakrat, trikrat, petkrat, desetkrat, dvajsetkrat in s časoma potem si zapomniš besedilo. Kar naenkrat ti skoči v glavo in sploh ne veš, kdaj in kako se je to zgodilo, ampak ti ga kar naenkrat znaš. Kaj narediš, če sredi predstave pozabiš besedilo? To je kar ena nočna mora, ker se to dejansko zgodi na odru, se ti pa nič kaj groznega ne zgodi, no. Malo začneš hitreje dihati ali pa nehaš dihati za 20 sekund, ampak še zmeri imamo mi še petavko, našo drago, tamle, v strani. Ali se pa med sabo rešimo, skočimo, dodamo kakšno repliko, da se potem stvar reši. Kako drugače je igrati v gledališču kot pred kamero? Bistvena razlika je v tem, da v gledališču imaš samo eno možnost. Vsak prizor gre enkrat čez, tako kot gre. Pomeni, da je mogoče malo več vznemirjanja prisotnega. A imaš pred nastopanjem kaj treme? A veš, Lana, to pa je en tak poklic, ki v bistvu trema nikoli čist prav zares ne izgine. Vsaka predstava, ki jo delamo, začnemo nekje na nuli, na začetku. In takrat imamo vsakeč malo treme. Kako se znebiš treme? Zelo mi je pomembno, da grem v predstavo dobre volje. Se trudim in poskrbim za to, da se pred predstavo dobro počutim. Potem tudi trema na nek način gre sama od sebe. Katera vloga ti je bila najbolj všeč? Najbolj všeč mi je bila pa Sreda Adams, Wednesday. A poznaš? Ja, a ti si bila Sreda? Jaz sem bila Sreda in jaz obožujem Sredo že od malih nog nasploh, vse Adamse. Tako da to je bila moja, kako bi temu rekla, življenjska vloga. Komaj čakam, da grem naslednjič v gledališče. Mogoče prav na Viktorijino predstavo. Adijo!